Pozdravljeni, moje ime je Primož. Danes vam bom predstavil osnovno orodje za rez sadnega drevja in pa nekaj osnovnih tehnik načinov rezi sadnega drevja. Za rez sadnega drevja izbiramo ročne škarje. Te ročne škarje naj bodo en vil, to pomeni, da rezilo pride nekako takole na nakovalo. S takšnimi škarjami, ki ne grejo mimo, obrezujemo pač lesnate drvnine. Pri rezi oziroma obrezovanju uporabljamo tudi ročne žagice, ki jih lahko poklopimo. Te žagice nekako, s temi žagicami obrezujemo, bi rekel, debelejše veje, tam nekje do 5 do 10 cm največ. Za rez debelejših vej, nekje debelejše kot 2 cm, pa uporabljamo takšne sadjarske klešče, ki so tudi teleskopsko nastavljive. Takole jih nastavimo, tako da dosežemo tudi bolj oddaljene veje in pa seveda manj napora je treba, da odrežemo debelejšo vejo, tam nekje več kot 2 cm. Kadar imamo veliko drevnin oziroma nas bolijo roke, so zelo uporabne akumulatorske ročne škarje in pa seveda akumulatorske verižne žagice za rez, bi rekel, debelejših vej. Za doseganje vej na višini uporabimo višinski obvejevalnik, ki ga lahko nastavimo tudi dejansko pod kotom. Tako dosežemo veje, ki so višje v krošnji. Pazimo samo to, da ne natrgamo vej, ampak da gladko zarežemo v vejo, ki jo želimo odrezati. Za zamazovanje večjih ran od 2 cm uporabimo cepilno smolo. Vse rane, ki jih zarežemo, jih je treba seveda zamazati, da ne bo prišlo do kakšnih okužb. No, kadar želimo veje, bi rekel, spraviti v vodoravni položaj, uporabimo tudi sadjarsko vrvico. To bi bilo, kar se tiče orodja, ves tisti nabor, ki ga rabimo pri rezi na vrtu. Režemo vedno tako, da režemo navzven, in sicer tule vidimo, da je veja prenizko. Tale stara veja ima tudi manj cvetnih brstov, zato bomo tole spodrezali, kakor temu rečemo. Tule vidimo kar nekaj cvetnega nastavka. Pri rezi jablane je seveda pomembno, da krošnjo odpiramo. Če želimo kakšne veje pomladiti, lahko izberemo takele navzgor rastoče veje in jih preprosto prepognemo, tako se bodo obdale s cvetnimi brsti. Tule gor pa tudi malo razrečimo, ker vidimo, da je tukaj, bi rekel, malo preveč, kar nam bo senčilo krošnjo kasneje. Takole, tukaj je nastavilo tudi že nekaj cvetnih brstov in recimo tale veja, to vidimo cvetni brst, je nekako tule obrezana. Vse, kar raste navzdol, moramo vedno izrezati, ker to je v bistvu les, kjer ne pričakujemo pridelka. Prav tako lahko razrežimo tudi konce vej in vedno odvedemo na nek krajši poganek s cvetnim brstom, tako nekako zaustavimo rast. Tule pa se nam bo ta pripognjena veja ponovno obdala s cvetnimi brsti za naslednje leto. V spodnjem delu je treba prav tako ponovno razrečiti, kar je odveč, kar nam bo samo krošnjo gostilo. Tule pa vidimo cvetne brste in seveda tule bo pridelek, šibke poganke lahko tudi izrežemo. V tem primeru bomo vse samo malo prerečili, tako da spustimo čim več svetlobe znotraj drevesa. Seveda pa cilj je, da imamo čim več takih mladih pogankov, ki se nam bodo obdali s cvetnimi brsti po dolžini veje, prepogibamo ali pa jih privezujemo v vodoravni ali pa rahlo povešujoč položaj. Potem pa na koncu prikrajšamo na ta način, da skrajšamo pogank na en, bi rekel, krajši pogank s cvetnim brstom. Tule pa se bodo obdali s cvetjem in seveda bomo potem lahko obirali plodove. Na isti način obrezujemo celotno krošnjo. Takele poganki vidimo, da imajo veliko starega lesa, načeloma bi jih lahko tudi povsem izrezali, vendar za tako debele poganke uporabljamo sadjarske klešče. Vse te veje, ki rastejo pokonci, izrezujemo. Če pa želimo kasneje karkoli pomladiti, pa samo to vejo upognemo in potem kasneje, recimo čez kakšno leto, bomo izrezali tukaj, ko ta veja ne bo več, bi rekel, rodna, ampak nam bo les zastaral. Vedno se držimo tega pravila, da pomlajujemo drevje čim bližje deblu, se pravi, tukaj imamo kar razvejano drevo,
Tako da v takšnem primeru to vejo lahko uporabimo kot nadomestek rodnega lesa za naprej, če jo čisto preprosto zapognemo ali pa sadjarsko vrvico pač privežemo k tej veji. No, kadar želimo pomladiti kakšno vejo, kot je recimo ta veja, ki je praktično popolnoma izgubila rodnost in cvetni nastavek, izberemo en tak mlajši poganek, kot je recimo tale, in preprosto tukaj lahko odžagamo celotno vejo, zato uporabimo sadjarsko žagico. Režemo pač tako, da se nam na koncu ne zalomi. Takole. Pomembno pa je, da vse rane seveda zasmolimo, tak poganek pa nekako spravimo v vodoravno lego. Posebno pozornost posvetimo seveda vrhom dreves, ker vidimo, da nam izraščajo prebujno divjaki oziroma pogovorno divjaki oziroma bohotivke. Te poganke izrezujemo tik pri osnovi in ne puščamo nobenih ščrcljev. Za lažje delo lahko uporabimo tudi akumulatorske škarje. Pomembno je, da krošnjo dobro očistimo teh bohotivk ali vodnih pogankov. Če seveda kje rabimo nov rodni les, lahko, kot sem že prej povedal, takšne poganke tudi pripognemo v vodoravni položaj in nam bodo potem kasneje lahko rodili. Sicer pa takšni poganki senčijo krošnjo, ne rodijo in samo gostijo oziroma onemogočajo razvoj cvetnih brstov po notranjem volumnu krošnje. Če smatramo, da bi radi kakšno vejo tudi pomladili, jo lahko v predpomladanskem času tudi pomladimo. S pomlajevanjem, grubim pomlajevanjem pa seveda ne pretiravamo, ker bolj ko bomo rezali, bujneje bo drevo raslo. Res opravimo v predpomladanskem času, lahko tudi meseca marca pred odganjanjem. Obrezujemo tudi celo leto, opravljamo tudi zeleno ali poletno rez, kjer prav tako izrezujemo preveč bujne takšne vodne poganke in zračimo in pa osvetljujemo krošnjo. No, drevje, ko ga posadimo, je seveda treba rezati že čisto mlado, takoj po sajenju. Tule pred sabo imam malo starejšo sadiko breskve. Breskve ponavadi obrezujemo meseca februarja, tokrat smo nekako v drugi polovici marca in že vidimo, da lepo cvetijo. Breskve najbolj kakovosten rodni les naredijo na takih cvetnih šibicah, ne? Zato takele šibice pustimo pri rezi. Izrezujemo pa breskev dejansko tiste poganke, ki so starejši. Recimo tukaj vidimo starejši pogank, vendar tega bomo pustili za vrh. Tako da bomo v letošnjem letu nekatere poganke prikrajšali takole na kratek čep in izbral si bom kar tega. Tu bo letos pognal nov močnejši pogank, kot je tale za naslednje leto. Tule vidimo šibke poganke, iz katerih ne bo veliko pridelka, zato tudi te šibke poganke lahko povsem izrežemo, ker jih ne potrebujemo. Z rezjo pravzaprav delamo to, da reguliramo rast in rodnost. Tukaj nam bo pognalo potem za naprej. Ne smemo pustiti nikoli preveč, ker breskov bo imela sicer zaradi tega potem, bi rekel, bolj drobne plodove, vedno pa vrh tudi prikrajšamo. Prikrajšali ga bomo kar takole na en pogank. Pri breskvi velja, da mora biti tako obrezana, da lahko skozi njo vidimo, če se malo pohecam, celo vržemo žogo. Tako da breskov lahko tudi bolj pokrajšamo, tako bomo dobili samo močne poganke z, bi rekel, kakovostnimi plodovi. No, v predpomladanskem oziroma spomladanskem času obrezujemo tudi okrasne grmovnice. Ene takih so vrtnice, tule vidimo vrtnico na steblu. Takšno vrtnico po zimskem mirovanju izrežemo enostavno tako, da obrezujemo nekje poganke na 3 do 5 brstov in sicer tako, da režemo na ven rastoči brst. Na ta način se nam bo vrtnica lepo zgostila in pognala močne poganke, torej poganke lahko kar, bi rekel, pogumno skrajšamo na 3 do 5 brstov. Tule vidimo precej star poganek, zaenkrat bomo tako mladi tole kar še pustili in pa prikrajšali nekje na ta brst in takole. In to je nekako neka oblika, da nam bo stebelna vrtnica, bi rekel, lepo nastavila nove cvetne poganke.
No, tudi pri ameriških borovnicah, takoj po sajenju, je zelo pomembno, da izrežemo vse šibko rastoče poganjke, ki izraščajo pri osnovi. Takšne poganjke nam ne bodo dali kakovostnega pridelka, ampak nam bodo samo gostili grm, grm pa bo seveda posledično tudi slabše rasel, ne. V tem primeru tele sorte bomo skrajšali tudi tele šibke poganjke in vse tiste poganjke, ki izraščajo tik pri tleh. Tu ne pričakujemo nekega pridelka. No, poganjkov ameriške borovnice nikoli ne krajšamo, zato ker nastavi rodne brste in seveda pridelek nekako na koncu poganjkov. Zato takšne poganjke pustimo, po potrebi kakšne šibke tudi tu odstranimo. Prvo leto po sajenju, še posebej, kadar sadimo, bi rekel, spomladi, je dobro, da prve cvetove potrgamo, kar seveda lahko, bi rekel, da ne izčrpavamo rastline. Ameriško borovnico tudi posadimo nekoliko globje, ker naš cilj je ta, da dobimo takele močne poganjke ali pa celo še močnejše iz same baze oziroma pač iz koreninskega sistema. To bi bilo, bi rekel, osnovna oziroma gojitvena res pri ameriških borovnicah tisto prvo leto po sajenju. Če vidimo, da takšen poganek tudi ne rodi, ga tudi lahko povsem izrežemo. Tako da pri ameriški borovnici po sajenju pustimo res samo nekaj. Pri starejših grmih lahko več pogankov, recimo pri letnih klasičnih, bi rekel, sadikah pa pustimo mogoče 2 do 3 močne poganke, vse ostalo izrežemo šibko in pa po potrebi prerečimo in prve cvetove spomladi po sajenju pač odstranimo. Drugo leto pa že lahko pričakujemo prvi pridelek, ki bo seveda kakovosten in, bi rekel, sorti značilen.